taboru? Da bi se imeli lepo, da bi se spoznali, da bi uživali in se seveda tudi te pametne ga naučili. Kakšne pričakovanje ste imeli v tem taboru? Pravzaprav sem imela visoko, ne? Torej se pravi, upala sem, da se boste čim bolj povezali in mislim, da vam je famozno uspela. Kakšna se vam zdi generacija 2004? Super. Kakšna pričakovanja ste imeli v tem taboru? Se pravi, v bistvu roko na srce sem pričakoval, da v teh dveh dneh ne bomo mogli kaj dost nekajšnjega koraka naprej narediti, ampak sej, to je pač, zato sem tako bolj pozitivno presenečen, ker smo ogromno postorili pač veliko rakov, ki ste v ta pravo smer, da smo se bolj še poznali. Kakšni so tvoje občutki na tem taboru? Zdi se mi, da smo se v redu razumeli z razredom, da smo se nekako povezali in da smo zelo komunikativni in da smo s pomočjo tega tabora se lahko bolj povezali in da bomo s tem lahko gradili v prihodnosti. Kakšni so tvoje občutki na tem taboru? Torej, meni je bilo v bistvu ful fajn, pa še zmer mi je, ker se mi zdi, da smo se ful povezali in mislim, meni je moj razred ful všeč, res mislim, da se imamo tudi mi ful fajn in ja, mislim, moramo se še spoznati, ampak ja, itak namen, mislim, tega spoznavnega tabora je, da se spoznamo in mislim, da nam je karatal. Kaj pričakuješ od razreda na naslednje 4? Jaz pričakujem, da bomo čim bolj povezani, da ne bomo tako po skupincah, da smo vsi med sabo, da ne bomo skregani, da ne bomo imeli nasproti. Če bomo imeli kakšno nasproti do kakšnega, je treba tako izdati na plan, ne, da to razrešimo. In ja, da način odmeravamo. Kaj pričakuješ od razreda na naslednje 4? Pričakujem, da se bomo zelo bolj povezali, ker se mi zdi, da smo zdaj že na zelo dobri poti. In mislim tudi, da bomo zelo dobro drvali kot skupina. In različno tudi, da če bomo skupili. Pa ja, da se bomo imeli fajn. Golmana, itak smo za mlači. Kakšna se vam zdi generacija 2004? Skoraj tako dobra kot generacija 1965.